V davnih časih je bila globoko v gozdu skrita vas, kjer so živela majcena bitja. Imenovali so se smrkci. Smrkci so bili dobri. In potem je bil Gargamel zlobni čarovnik, bil je hudoben. Sovražim smrkce! Dobil te bom, vse bom dobil, pa če potem kar umrem. Dobil vas bom! Našel bom vaš vas, še žal vam bo! Tisti gozd stoji še dan danes. In če prisluhnete, slišite Gargamelov bes. Če boste pridni, boste morda ugledali smrkce. Pa poglejmo, kaj naj oblečem. Ja, tole bo prav lepo. Umakni se, Azrael! Ne mojem najfinejšem ogrinjalu puščaš tlako. Jaz, Gargamel, bom presenečenje zborovanja čarodejev, sploh, ko jim bom pokazal svojega živega smrkca. Pismo čarovniškega sveta. Verjetno vabilo. Ti nisi povabljen na zborovanje, sploh pa nočemo videti nobenih smrkcev. Smrkci v resnici ne obstajajo. Da smrkci ne obstajajo, da ne obstajajo. Tem dvomljivcem bom pokazal smrkca ali dva. Tako kot sem si mislil, Azrael, nocoj se zaključi ciklus. Zato bo polna luna, na ta dan pa dobi polno moč tudi moja knjiga urokov. Da nisem povabljen na zborovanje, pokazal jim bom. Ne le, da jim bom prinesel smrkca, ampak bom tjakar priletel. Velika knjiga urokov. Urokov polna, ti si knjiga skrivnosti v tebi mrgoli, ki videl še nihče jih ni. Daj, zbudi se, si Gargamel želi. Kdo pa misliš, da si ti, trapasti čarovnik? Nocoj se zaključi ciklus, ko luna postane polna in si jaz za en dan lahko zaželim, kar hočem. Sploh veš, koliko je ura? Dan pomeni dan, ti prazna buča. Vrni se obzori. Obzori? Ampak... Lepo počivaj, velika knjiga. Zoprnija knjižna, a mora biti potrpežljiv, kmalu bom letel visoko na nebu. Tišina! Rekel sem tišina! Kaj pa tista tečnoba, Gargamel? Kar mirno, gospodje. Prhutnik je dostavil sporočilo. Gargamela ne bo na to zborovanje. Zdaj pa naše prvo predavanje. Mardor veličastni bo govoril o novih dognanjih v spremembi iz princa v žabo. Bravo! Dobro jutro, Linko. Čas je, da vstaneš. Zgodaj v posteljo, zgodaj po konci. Tako imamo veliko časa za smrkanje mojih pitij. Končno je prišlo jutro. Zdaj pa lahko začnemo. Zbudi se, sem rekel. Povej čarobne besede, nevljudnež. Urokov polna, ti si knjiga, skrivnosti v tebi mrgoli, ki videl še nihče jih ni. Daj, zbudi se, si Gargamel želi. Naj ti bo čohnjeni človek. Povej mi, kaj potrebuješ. Rad bi jezdil največjo ptico na svetu. Pozorno poslušaj, nesrečnik nesrečni. Na tla nariši pentagram.
Okoli njega prižgi sveče iz žabje masti. Z nožnim prstom ob nosu stopi na sredino, nato pa z željo izreci besede. Hokus pokus, buzni bum, simbačaris trikrat letis. Okus pokus, bum snibim, simbačaris trikrat letis. Dobro, zdaj pa leti! Ukazujem ti, leti! Ne, zdihaj, stoj, ne pomoč! Stop, stop! Smet, kaj je to? Kaj pa vem, podobno je bilo Gargamelu. Stoj, sem rekoval! Ne pomoč! Vrni se! Tam sta bila dva smrtca, bučan, stoj! Ta revolucionarna nova ognjena palica je povsem nezlomljiva. Nadvse čudovita reč, Jago, čudovito. Kaj je zdaj to? Saj, to je tisti nori Gargamel. Rekel sem... Ja, kaj pa počne tukaj? Odidi, Gargamel! In vzemi svoje izmišljene smrkce s seboj in se nikoli več ne vrni. Še se bomo videli, čarovniki! Smejali se mi bodo, kaj? Bodo že videli. Ko jim bom pokazal vrečo smrkcev, se bom jaz zadnji smejal. Tokrat bom naredil prav. Urokov polna ti si knjiga skrivnosti v tebi mrgoli, ki videl še nihče jih ni, da izbudi se, si Gargamel želi. Zakaj mi nisi dala ptice, ki bi lahko letela? Ker nisi prosil za njo. Človek čohnjeni, povej mi, kaj bi zares rad? Rad bi letel, rad bi se dvignil kot velika ptica in letel nad gozdom, našel smrčje vasi se spustil nad malimi barabini. Prosim, govori tiše, človek histerični. No prav, naredi, kot ti rečem. Na zemljo nariši krog. Po srajci poškropi dihurjev urin. Postavi se na svojo prazno glavo z razširjenimi rokami in ponavljaj za mano besede. Kakšna brihta, udeni šivanko? Kakšna brihta, udeni šivanko? Pedal pritisni, hrošč leteči. Pedal pritisni, hrošč leteči. Zdaj lahko letiš kot ptič, če boš sledil mojim navodilom, seveda. Pribij kolo na prečnik, priši blago na krilo. Si že pri koncu. Pripravi se na let, Azrael. Smrkcem se ne bo sanjalo, kaj jih je zadelo. Deluje, letim ti, vreča bolh, letim. Prihajam, smrkci, prihajam, čarovniki, prihajam. Kaj je tisto? En velik ptič. Ne premikaj glave, Klada. Škripa, kot bi bil bolan. Pri miru bodi. Ptič je podoben Gargamelu. Ne bodi Gargamel. Ja, Azrael, vidim jih. To so tisti mali, modri bedniki. Pokazal bom dvomljivcem čarovniškim. Ta smrk, kaj bomo naredili? Nimamo veliko časa, smrkci. Zviti, pripelji katapult. Ampak, Ata, saj nimamo streljiva. Brez njega pa je katapult brez koristi, če ne bo... Saj imamo streljivo. Grebač, prinesi svoje pite. So že tukaj, Ata smrk. Še malo liže, še malo liže. Izstreli prvo. Nehajte. Izstreli drugo. Pa tretjo. Četrto. Peto. Šesto. To bo izučilo zlobnega Gargamela. K sreči sem nasmrkal veliko pit. Varčuj streljivom, Grebač, če se Gargamel slučajno vrne. Azrael, zgrešila sva vas, ta presneta reč pa se noče obrniti. Ne bo več dolgo v zraku.
Vesolje pa je sestavljeno iz le enega planeta Zemlje, okoli njega pa kroži Sonce. Ima tudi eno luno, narejeno iz modrega sira, ki... Kaj pa je? Kaj pa je? Spet tista ptičja pamet, Gargamel trapasti. Gargamel se nikoli ne vda. Boste že videli, boste že videli. In ne vrni se več. V roko polna ti si knjiga skrivnosti v tebi vrgoli, ki videl še nihče jih ni, da izbudi se, si Gargamel želi. Kaj je že spet ti smrkavi čarodej? Rad bi še en leteči stroj, ki ga ne poganjajo moje noge in dovolj hiter, da se izogne letečim pitam. Potem stori, kot ti ukažem, bedasti štor. Poslušaj, knjiga, dovolj imam tvojih ukazov. Zahtevam zagotovilo, da bo letel. Dokaz je pri meni in ti si bedak. Zaradi sonca si le blebetavi cepec. Soncem pa se končuje tudi dan, z njim pa tvoj dostop do mojih skrivnosti. Ampak to ni pravično. Nisem še dobil, kar sem prosil. Zahtevam popolno zagotovilo, da bom letel. Sploh nisi tako veličastna knjiga z roki. Sam bom našel način za letenje. Olje, gromovca, splete posušene kresničke, premogov prah, zveček pekoče hrane in zdaj samo še ščepec presnita, prekipela bo. Na pomoč! Kaj je bilo to? Res ne vem, zdelo se mi je podobno Gargamelu. Tako, tvoj portret je končan, Klada. No, kaj praviš? Šment, kaj pa vem? Samo podobni meni. Glejte, to je tisti norec Gargamel. Ga res nikoli ne izuči? Adijo, premočeni čarovnik. Zborovanje je končano. Počakajte, smrkci res obstajajo. Prinesel bom enega, samo že malo časa potrebujem, prosim. Več sreče prihodnje leto, Gargamel. Ne kliči nas, mi te bomo poklicali. Če ti ne bo takoj uspelo, še naprej poskušaj z letenjem. Boste videli, prihodnje leto boste že videli, pokazal vam bom. Če bodo moja nova melonina semena vzklila, bomo imeli dovolj melon, da se bodo lahko z njimi vse leto hranili vsi v vasi. Ti imaš prav, ta smrk bo tukaj kmalu nasad smrko melona. Sovražim smrko melona. Bo pač grebač pojedel tvoj delež. Tudi deleže sovražim. Ste že pri koncu, smrkci moji? Ja, ta smrk. Je Lenko že zaspal? Sliši se že tako. Da smrk čas tratimo. Vrniti se moramo vas. Zmrda in Klada ti bosta pomagala. Kaj pa naj naredim z Lenkom? Obrni ga na bok, če bo preglasen. Sovražim smrčanje. La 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 la. Ja, ti Šment, poglej si na to. Tu je žena in žena. Vse naokoli smrkajo. Šmentan smrk smrgodnemu nasadu lezejo. Vitice, stojte, ukazujem vam. Kako čudno vitica smrči. Na pomoč, kače! Šment, ta stara vitica smrči glasneje od tebe! La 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 la. Pustavi vitico! Sej to ni res. Smrko melonina vitica, verjetno sem preveč po smrko semena. Smrkci, pazite se meloninih vitic. Vitica, ustavi se, sem rekel. Sovražim vitice, ki smrčijo. Kako čudoviti cvetovi. Te reči se ne da ustaviti. Ustavil jo bom, ti odpelji Lenka nazaj v vas. Halo? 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 Kmetič, kje pa si?
Tukaj sem na moji farmi. Kdo je to in kje si? Zviti tukaj, v vasi sem. To je neverjetno. Kje pa sta? Zviti, se skrivaš kje pod tem plevelom? Pridi sem, Bistri, tebe hočem. O ne! Vitice se pojedle zvitega! Drži se, Zviti, smrknil te bom! Bistri, dobiva se pri Atovi hiši. Verjetno se mi blede. Zviti, Bistri, a kje pa sta? Tukaj sva, Ata Smrk. Kje je tukaj? Za tabo. Ja, tukaj sta. S to melonino vitico moramo hitro nekaj ukreniti. Prav, Ata Smrk, Smrk si jo lahko razsekamo. Žal melone potrebujemo, ampak očitno se je moj poskus s smrkomelonami izjalovil. Ti si genij, Ata Smrk, kako ti je uspelo? No ja, govoril sem s kmetičem in... Ki je daleč stran na kmetiji, neverjetno, Ata Smrk. To bo moj najbolj smrkastičen izum doslej, imenoval ga bom Smrkofon. Ja, Smrkofon. Smrkofon! Glejte, še malo pa boš lahko govoril smrkci z vsega sveta. Ne bodi smešen, Spanček. Vsi smrkci na tem svetu so tukaj. Glej, očitno Zvitijev smrkofon prav lepo napreduje. Če vprašaš mene, Ata, je apsa smrkno grdo. Vsi ti drogovi in vitice zastirajo pogled. In zdaj 2 kapljici esence rubina, zelo pazljivo. Ta zvarek je izjemno dragocen, Azrael, ampak mama pravi, da je to za gnile smrkce pravi prh. Smrkejte obrani tukaj, slišal sem, kaj si? Bistri, spelji tisto vitico sem. Samo ti si, Za trenutek sem mislil, da slišim tiste grazne... Ata, jaz sem na vrsti. Smrkce? Tiho, bohač, splašil jih boš. Prav si mi bil, ne morejo se upreti vonju. Kako smrkastično, na vrsti sem. Naravnost v moja past. Moje strehe že ne boste dosegli. Daj utišaj Lenka. Ga bom jaz, Ata Smrk. Kaj je pa tole? Nekakšen tunel za smrkce? Zelo bistro odbiti, ki so pravzaprav neumna. Neumna? Komu praviš, da je neumen, glavca? To nisem bil jaz. Imam vas, le koliko vas je? Je to eno tvojih trapastih šal? To je torej to, govoreča cev. Ta vidica je votla, glasovi pa verjetno prihajajo iz... Ugani odkod, Azrael? Odkod? Iz vasi Bučman. Tale smrkofon postaja vedno bolj trapast. Sploh pa me to brenčanje spravlja ob živce. Ata Smrk, te lahko opozorim na dejstvo, da odkar naši smrkci čebljajo prek smrkofona, povsem pozabljajo na njihova opravila. Mene pa skrbi to, da bi moralo zdaj le dete Smrk počivati, kar pa pri tem neznosem hrupu ne more. Ubrani, glasno zaigraj poziv k tišini. Prisluhnite mi, smrkci, ker vsi govorite eden čez drugega, dete Smrk ne more spati, mene pa močno boli glava, zato bodo odslej pravila za uporabo smrkofona takšnale. Ti, kar govori Ata Smrk, si opazil, Azrael, da je njegov glas vse močnejši, torej smo vse bližje. Brez njegovega dovoljenja bomo odrezali vitico, ja, tako. Vse je urejeno, glavca. Lenko, če samo še enkrat zasmrčiš, bom... Avčeta, da ti prehleba na trdovje, naj te zlodej ugrizne. Smrku, ki bo preklinjal, bomo odrezali vitico. Je to povsem jasno? Mi je pošteno žal. Kaj? Da si puhlica želi hlače na zvon? Smrkofonist nujno mora poklicati. Oprosti, vitica je zasedena. Oprosti, puhlica, tvojih 3 minut je konec. Zdaj te lahko povežem grebač. Glavca, mar nisem jaz na vrsti za puhlico? To pa ne, jaz sem na vrsti. Grebač, dete Smrk je lačen. Ata Smrk, ja
Pač, nisi hotel... Zdaj imam pa dovolj. Ata Smrk pravi, da sem jaz uradni smrkofonist. Kdorkoli že si bom. O ne, Ata Smrk, kaj sem naredil? Sočustvujem s tabo, glavca. Glede na to, da se je stemnilo, naj bo smrkofon do jutra izključen. Takole, lahko noč, smrkci moji. Ata Smrk, nisem hotel. Lahko noč, glavca. Lahko noč, Ata Smrk. Lahko noč, grebač. Lahko noč, Smrkita. Sovražim lahko noč. Porkaš, tele gnusne mala bitja so šle spat, Azrael. Sicer bom pa še sam zatisnil oči. Kaj je ta zvok? Sliši se kot velik medved. Ata Smrk. Utihnita, spati moram. Lenko, nehaj s tem groznim smrčanjem. Saj to nisem jaz, Ata Smrk. Ojej, pa je res medved. Ata Smrk, a si buden? Če nisem bil buden, zdaj me je vaše trkanje vsekakor zbudilo. Torej, smrkci, prerežite vitice. Čisto vse? Ne, pojdite tja, kjer smrči medved in oklestite cvetove. Prav, Ata Smrk. Mogoče bom skuhal sesekljane smrkce. Ata Smrk, na pomoč, to je Gargamel! Naj vas ne skrbi, smrkci. Gargamel se preveč boji živali, da bi po noči šel skozi gozd. Sviti pravi, da je smrkofon zrasel vse do Gargamelove kolibe, tako da slišite samo njegovo govorjenje v snu. Pojedu že ne smrkce, Azrael, pridem bodo preveč. Vidite, konec je z Gargamelom. Ata Smrk, kje so bistri Sledko in Kmetič? Poslal sem jih poiskat smrčečega medveda. Gargamel! O ne, lahko da sem pogumne smrkce poslal naravnost v past. Rekel bi, da smrkamo že vso noč. A si videl medveda? Povsem je prekrit s cvetovi. In kje je glava? Tukaj je. Hej, odžagaj cvet nad njegovim velikim dolgim nosom. Velikim dolgim nosom? Smrkci, Azrael, hitro! Tu je Gargamel. Te preklebele vitice, kja so šli, Azrael? V nobenem primeru ju ne smemo peljati proti vasi. Kam pa greste, trapasti smrkci? Saj moram takole slediti vašim bedastim glasovom. Splezajmo gor. Zdaj jih imam, Azrael. Nikamor več nama ne morejo ujeti pravzaprav. Azrael, spravi me dol, ti bedasta mačka, dol, tisti. Tukaj sem. Ni jih ne pri Gargamelovi koči, ne pri... Glej, Ata Smrk. Ata Smrk je. Ata Smrk, tisto ni smrčo medved, ampak je bil... Vem, Gargamel je bil. Prisluhnite zdaj, naročniki, ker že 2 dni ni mogel spati noben smrk, razen Lenka, je Ata Smrk vsem namenil prost dan. In zdaj, ko mi vsi poslušate, vam bom prebral nova pravila za pravilno rabo smrkofona. Torej, prvo pravilo. Kaj je to? Tu, Ata Smrk, je konec smrkofona. A ni tišina smrkastična. Igrišče za dete Smrka bo tako smrkastično. No, na njem bo tobogan, gugalnica, nihalka in vrtiljak. Šment, toliko možnosti bo. Komaj že čakam. Nisem vedel, da se rad igraš na igrišču, Bistri. Komaj čakam, da se bo dete lahko igralo. No, Smrkita, pa poglejmo, kje bo stal vrtiljak. Premakni se na desno, Klada. Zdaj pa nazaj na
Dobro, in zdaj za čisto majhno pikico nazaj. Prav, Smrketa. Ojej! Pa mu je spet uspelo. Joj, upam, da klada ni polomljen. Kaj se je zgodilo? Klada je padel v luknjo, ki jo je skopal kmetič. Ojej, nisem vedel, da sem kopal tako globoko. Hej, kaj pa se greste? Kdo si pa ti? Ravnik mi je ime, sem bitje znano kot škrat. Škrat, šment. Hej, dol z moje glave. Prav, gospod Ravnik, takoj. Če bi vedel, da ti bo tako težko, bi te pustil stati na glavi. Kakšna bitja pa ste sploh vi? Ja, mi smo, smrkci smo, kar lahko vsak vidi. Ja, že ne. Jaz tu zgoraj na dnevni svetlobi slabo vidim. Zame ste samo male modre lise. Ti živiš pod zemljo? Jep, rudar sem. Na površje sem prišel po pravo hrano. Tudi kopel ne bi škodila. Hrane je zmanjkalo že pred leti. Od takrat sem jedel le črve in ličinke. Črve in ličinke? Fuj. Z veseljem ti bomo dali malo hrane, gospod Ravnik. Povej, in kakšno bitje si ti? Tudi sama sem smrk, veš? Slišiš se že ne tako? Pa tudi dišiš drugače. Pa imaš res bolj slab vid, gospod Ravnik. Ja, ona je najbolj smrkastični smrk, ki je kdaj smrkal. Zviti tako sladkobno besedičiš. Naj Smrketa, gospod Ravnik. Smrketa? Ja, najme, še nikoli prej nisem videl smrkete. Zakaj ne bi šli v našo vas, gospod Ravnik? Grebač vam bo kaj dobrega skuhal. Lahko reče, da je škrat vendar je kot velikan. Daj no, Grebač, ta ubogi škrat je leta jedel zgolj samo črve in ličinke. Črve in ličinke? Bljak, že ob misli na njih mi je slabo. Kaj pa iščeš pod zemljo, gospod Ravnik? Ja, največji zaklad na zemlji. No ja, pod njo. Zaklad? Reče se mu jama z dragulji, smaragdi veliki kot pujsi, rubini velikosti vaših glav in diamanti, spodaj je več diamantov, kot jih je kdo kdarkoli videl na enem kupu. A potem bi se rad verjetno vrnil na delo. Ja. Ne, mislim, da bom na kratko ostal, ko sem že srečal to malo sladko smrketo. Gospod Ravnik? Zate, cukrček. Kako zelo ste pozorni, gospod Ravnik. Še nikoli prej nisem dobila šopka plevela. Odslej bo tvoje življenje povsem drugačno. Res? Jasno, do konca najinega skupnega življenja bova iskala jamo z dragulji. Mislite pod zemljo? Ja, kje pa? Veš, ti in jaz se bova poročila. To je zelo laskavo, gospod Ravnik. A se bojim, nikoli ne bi mogla iz smrče vasi. Seveda lahko. Veš, ljubezen premaga vse. Daj mi en poljubček. Prosim, gospod Ravnik. Hej, takoj nehaj. Mislimo, da je čas, da se odpraviš naprej, Ravnik. Tako torej, kaj? Vam bom že pokazal, kdo sem jaz. Si dobro, Smrketa? Res cenim vajno skrb, ampak lahko čisto sama poskrbim zase. Hvala! Šment, pa kaj je narobe z njo? Kamni z detetovega igrišča bodo kot nalašč za zid na mojem vrtu v Bistri. Ojej! Pazi, Smrketa! Au! Spet je tu. Obožujem ženske, ki se delajo težko dostopne. Ne verjamem, da se bo sploh kdaj vdal. Vem, da misliš dobro, Bistri, vendar je že čas, da me nehaš ščititi. Ampak Smrketa, saj sem... Spet se je hotel polastiti. Ravnik? Ravnik! Škoda, da je Ata Smrk na spomladanskem obisku pri materi naravi. Ja, ta smrk bi vedel, kaj storiti. Tečnemu škratu do Atove vrnitve ne smemo pustiti blizu. Smrketa ne dovoli, da je ščitimo. Če nam je všeč ali ne, jo moramo takoj spraviti iz vasi. In kako naj to storimo, Zviti?
Rekli ji bomo, da potrebuje Ata pri materi naravi njeno pomoč, nato bomo naredili njeno dvojnico, da prelisičimo rovnika. Rovnik res ne vidi dobro, ni pa neumen. Vem, zato se bo moral nekdo med nami obleči v smrketo. Najbolje bo, da se vrnem na njivo. Pomagal ti bom, kmetič. Dvigniti moram za to na uteži. Tisti škrat je prav težak, dedec Bistri. Sploh pa se bo moral za smrketo izdajati najmočnejši in najpogumnejši smrk med smrkci. Sej menda ne mislite, da bom jaz tisti? Naredil sem največ, kar sem lahko, morda pa še res preslepi kratkovidnega škrata. No, smrketa je kljub njeni tvegani nalogi na varnem. Njeni tvegani nalogi? Kaj pa je moja? Ni lahko biti dekle. Vem, sploh za velikega in močnega fanta, kot si ti, naj ti nikar ne bo sram, Bistri. Ne gre za to. Tile čevlji, strašno me bolijo noge. Moj mali majski hrošč. Teci mislim, smrketa, teci. Tečem naj v teh čevljih? Prav čuden glas imaš. Se je moja mala smrketa prehladila? To pa res, gospod Rovnik. Kar previdno, da se ne nalezete. Kakšna ženska. Tokrat pojdeš z mano. Ne kot odgovor ne šteje. Ne. Hej, mislim... Upam, da ima Rovnik dober smisel za humor. Ojej, tu imam diamante, rubine in smaragde, ki si jih želi vsak škrata, so dolgočasni. Tu spodaj se ne zgodi nič razborljivega. Očitno si nekje narobe zavil, Rovnik. Bolj se že ne moreš motiti, magnetek moj mali. Poslušaj, Rovnik, nekaj moraš vedeti. Našla svojo, jamo z dragulji. Jupi, juhej, jupi, juhej. Daj svoje tatinske tace prač od mojih draguljev. Jaz sem skrbnica, čuvajka prelestne jame z dragulji. To se potrebovala. Zaposlitev za moj prosti čas? Poglejmo, vaju spremenim diamanta, rubina ali smaragda. Kakorkoli, nikoli ne bosta odšla iz jame z dragulji. Daj no, Klada, obljubil si mi, da se boš gugal z mano. Pri tebi bo hitreje, kot lahko zakličeš Glada. Smrkci, tisti škrat Rovnik Bistrega ima. Moja preobleka je vžgala. Še preveč je vžgala, Bistrega je odpeljal pod zemljo. Za njim moramo. Klada, z grebačem odpeljita dete nazaj v vas, kmetič in krojač pa zamenuj. Stori z mano, kar hočeš, skrbnica, a prosim, ne stori hudega mojemu dekletu. Dekletu? Boš rekel, da je eden med vama ženska? Nisem še srečal lepše ženske. Je edina ženska, ki sem jo kdaj srečal. Morda pa res ostane živa. Prijetno bi bilo imeti žensko za klepet. Veš, prvič bom lahko govorila s kom. Skrbnica, rada poklepetam s tabo. Ogromno imava skupnega. Zaposlil jo bom, ti pa med tem skapljeral tot. Po tej luknji sta izginila. Zviti smrk, govoriti hočem s tabo. Izmislil si, da moram k materi naravi, da bi me zaščitil pred tistim škratom. To pa res ni bilo preveč lepo od tebe, Zviti. Škrat je bil nevaren, Ate Smrk. Res je, in zdaj ima Bistrega. Bistrega? Kaj pa hoče od Bistrega? Veš, Bistri se je preoblekel vate in... Vame? Torej je v nevarnosti zaradi mene. Moramo ga rešiti, Ate Smrk. Smrkita ima prav, Smrkci. Za menoj, za njo. Kakšen je gospod Rovnik v resnici? Sanja se vam ne predraga. Na njem je nekaj zelo zemeljskega. Pravi dragulje. Čas je, da rešim svojo žensko. Bistri, kje si? Juhu, Bistri! Izvoli, draga, pomiriti prečudovite uhane. Ljubeči škrat te je prišel rešiti, smrketa. Ljubezen je slepa. Hvala Bogu. Moj mali krtek. Moj dragulj. Malo
Zadnji korak je bil krasen, Smrketa. Skrajni čas, da ste prišli sem, smrkci. Je vse v redu? Jasno, Rovnik se bo raje vženil škratenjo, ki je čuvala to jamo. Sem vesela, da je našel družico. O, kaj šele, jaz. Prav dobra novica. To pa še ni vse. Prosila sta me, da bi bila njuna priča. Priča? Odkud ta glasba, ta smrk? Saj to se sliši kot za menoj, smrkci moji. Až se mi je zdelo, to je čarobni krošnjar in kadar gre on skozi gozd, prinese smrkcem kup težav. Groza, Azrael, ob mraku pride sem mamica in ker sem še vedno brez rojstnodnevnega darila, za njo bom v hudih težavah. Spet me bo spremenila v žabo, ali še huje. Pridi, v trgovino morava preden jo zaprejo. Au! Gargamel, čarovniki sem ga iskal. Kako si kaj založen za amuleti? Spoti, ti predrzni kramar, zelo se mi mudi. Talismani, svetinje, lepe darove prinašajo. Darilo za mamico, nekaj lepega ali nekaj poceni. Poceni? Vse vendar govoriva o moji ljubi mami. Kaj imaš, kar je poceni? Kako poceni? Poglejmo, jaz imam 1 dinar. Pridem spet spomladi, Gargamel. Prosim, pomisli, da smo v preteklosti vedno dobro trgovala. Verjemi mi, da sem. Prosim, nekaj pa moraš imeti. Srečo imaš, da sem mehkega srca, Gargamel. En uhan. Prav nerad ločim par, ampak zate pa še ob denar sem. Čakaj, kakšne moči pa ima? Briga me, z razprodaje so. Se vidiva, Gargamel. Ljubkost, čarovnica Hogata, ta beseda me vedno prešine, ko pomislim nate, kar počnem pogosto. Ti dobrikavec, ti. Kaj si torej želiš? Se bojim, da sem kar malce izbirčna, kar se tiče krošnjarske. Ta uhal, ne vzela ga bom. In kje je drugi? Gargamelu sem ga prodal. Gargamelu kaj? Do tja je blizu. Odpravi se. Da te ne spremenim v mizo. Bilo mi je veselje, draga. Imela bom ravno to, kar potrebujem, da izsledim smrkce, takoj, ko dobim drug uhan od Gargamela. In mislim, da vem, kako to storiti. Sijoči kodri, biserni zobje, težko ujeti, krasno je deklo. Očarljiv nasmeh na mesto groze, koža, ki kar sija od lepote. Pa poglejmo, če to deluje. Ni primerjave z mojo osupljivo naravno lepoto, a bi moralo biti dovolj, da premamim Gargamela. Poleti, ptičica, poleti, poleti, poleti. Kretin? Ob prvi priliki te bom zamenjala za metlo. Kot se že gre k predragemu Gargamelu, vem, da je čisto blizu. La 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 la. Ojej, izgubila sem se in zdaj?
Naj pomislim, mah raste na severni strani dreves, ali pa na južni, ali na vzhodni? Princesa, ta smrk izgubila se je čudovita princesa, pomagati ji moramo. Princesa v gozdu, čisto sama, to se mi zdi čudno. Prosim, ta smrk, pohiteti moramo, lahko se ji kaj zgodi. No, prav, Smrkita, šli bomo, ampak previdno. Tisti trapasti coprnik mora živeti tu nekje. Aha! Sem vedela, da me občutek za smer ne bo prevaral. Na to glej takole, Azrael, en uhan je bolje kot nobeden. Je pa zgodnja. Že grem, mami. Tako lepo te je spet videti. Zdravo. Saj si ti tisti čeden, močen, pogumen, vplivan in prijazen čarovnik Gargamel, kaj ne da? To so gotovo njeni odtisi, ta smrk. Proti Gargamelu peljejo. Ne, rešiti jo moramo. Kdo ve, kaj lahko naredi Gargamel? Kako naj se ti zahvalim, ko mi je krošnjar povedal, da je drugi uhan prodal tebi, si nisem mislila, da bom kdaj imela oba, pa tako sem si jo želela. Res ste čudovita. Čudovita. Res ti hvala, da si mi ga dal. Tako plemenici. Vse zate, draga moja, čudovita. Še se bova videla. Čakaj. Kdo sploh si? Odkot si Kje je tisti topoglavi ptič? Tamle je ta smrk, beži od Gargamela. Upam, da je nekaj naredil. To je izredno sumljivo. Bolje, da ji sledimo iz varne razdalje. Zbudi se, buča brez perja. Priča boš mojemu najveličastnejšemu trenutku. To pa ni princesa. To je čarovnica Hogata, le kaj naklepa, ta smrk. Nisem prepričan, Zviti. Bedasti krožnjar ni vedel, kaj je prodajal. Ravna ta uhana potrebujem, da zavedno uničim zoprne smrkce. V težavah smo, smrkca moja. Hogata ima bajeslovna sonorska magična uhana. Kjerkoli v gozdu bo lahko kilometre slišala naše glasove. Potem bo lahko našla vas. Kaj pa zdaj, ta smrk? Prelepo dekle. Kuščarjeve luske izgini. Še sreča, da sem vas našel. K sreči. Kaj pa počnete tukaj? Jaz nabiram divji med. Bodi zlati, mi ga prinesi. Od tam, kjer so čebele? Seveda, saj vem, da se jih ne bojiš. Pridi, Azrael, dama si želi med. Bolje, da kar ostanem dama, dokler ne bo zares odšel. Gremo, smrkca, hitro v vas. Vsi smrkci ostanite tukaj, dokler ne najdem načina, da prelisičim Hogato. Bodite apso smrkno tiho. Tukaj bi morala slišati prav vse. No, kako gre zdaj to? Na mojih ušesih kamenčka nič vredna, zvok iz celega sveta mi ulovita. To! Odlično delujeta! A ta smrk, ki je Lenko? Krščen smrk? Prvi je tamle smrkci, zdaj je po vas. Hitro ubrani, leti nas lahko rešiš. Ti kar smrči dremava, modra kepa, vodiš me naravnost v vašo vas.
Igraj, ubrani, igraj! Igraj, igraj, ubrani! Med delovanjem uhanov ne more sneti! Sej imam pod nadzorom, Azrael, s tole vejo jih bom preprosto zbil na tla. Azrael, to je bila moja ljubljena, kaj se je? Hogata! Hogata? Jaz nisem Hogata, sem tvoja čudovita, očarljiva. Ups. Rak očitno ni vodoodporen. Ti pres, da si se tako ponorčevala, mora biti... Tu, ubrani! Lepo si trobi ubrani. Rešil si nas! Na gnusna stara vešča, tisti domišljavec ne bi sprevidel pristne lepote, če bi zaroči. Domov, Janez, zdaj veva, kje nisva zaželena. Najhuje pri vsem tem pa je, Azrael, da zdaj nimam rojstnodnevnega darila za mamico. Nimaš darila za mamo, ti ušivi razvajeni mulj. Raje bi imela pujsa kot pa sina. Mami, čakaj, prosim, naj ti pojasnim. Jo, Mami! pujsa. Zakaj pa ne? Mami! Sovražim vas, smrkci, sovražim! Tamle je eden! Zgrabi ga! Zgrabi ju, Azrael! Tamle sta! Presenečenje je! Tja sta šla, maček trapasti! Tjale! Zdaj vaju imam! Maček trapasti! Sovražim mačke. Si že kdaj videl kaj bolj smešnega? Kam je vsa lepota šla do zdaj, takšna sem, kam je moj predragi šel predaleč je. Kam so moji ljubi šli, ti trapasta, da ljubezen ne premaga vsega. O, kristal, bom sploh kdaj videla tisto, kar me bo osvobodilo. Samo še nekaj ur je ta krt obraz moja usoda. Menda ne, po vseh teh letih iskanja za sponami časa in prostora. Končno, stoj, sem rekla, ustavi ta pregon. 95, 96, 97, 98, 99, samo 99 smrkcev, 2 smrkca manjkata. Verjetno jo ima Gargamel. Niti enega smrkca. Ti si kriv za to, maček trapasti, nocoj boš brez večerje. 98, 99, nobenega dvoma mi. Tudi sam sem štel, ata smrk, manjkata Vicko in Smrda. Verjetno ju je zajel Gargamel, ko sta bila v gozdu. Bistri, glavca, puhlica, smrketa, gremo k Gargamelu. Ja, ata smrk. Drugi boste pa čuvali dete smrk. Ja, ata smrk. Mačke so nadloga, me slišiš, Azrael? Nadloga si, nadloga. Azrael, kam si šel? Azrael, maček trapasti. Bodite izjemno pazljivi, smrkci moji, in zelo tiho. Ja, smrk. Bistri in smrketa, vidva pojdita v klet. Čuvajte se Azraela. Vidva, pojdite z mano. Je pa temno tukaj, Bistri, a sploh kaj vidiš? Ne, ničesar.
O, prestrašila si me. Ni ju tukaj. Potem pa pojdiva. Pridi, muc. Pridi, muc. Ste kaj našla? Lep odgano, Ata Smrk. Ona pa ni videla ničesar. To je čudno, prav. Zdaj pa hitro odsmrkajmo, da se prej ne pojavi Azrael. Pridi, muc. Pridi, muc. Žal mi je, smrkci moji, nikjer ni moč najti Vicka in Zmrde. Brusneta, čevni pri Gargamelu, kje bi lahko bila? Ne vem, Klada, res ne vem. Ata Smrk ne ve. Le kaj se je zgodilo? Posod smo pogledali. Morajo imeti Gargamel. Ata Smrk je rekel, da ju nima Gargamel. In če tako reče Ata Smrk, potem ju Gargamel nima, ker Ata Smrk vedno govori... Glavca! Oprosti, Ata Smrk. Prav, smrkci, odpočite si, jutri bomo iskali naprej. Ubogi Vicka, ubogi Zmrda. Kaj se je zgodilo? Le kje bi lahko bila? Za sponami časa in prostora z glasom ustavila sem ta pregon. Odidite, od tam in pridite mi sem, pridite zdaj k meni, iz oči v oči. Ravno pravi čas za večerjo. Pridi, muc. Azrael, imam tvojo najljubšo večerjo. Lahko noč, Smrketa. Lahko noč, Bistri. Lahko noč, Glavca. Lahko noč, Ata Smrk. Lahko noč, Vicko in Zmrda, kjerkoli že sta. Končno, če pa mislim, da sem to iskala toliko let, zdaj pa jo končno v mojih rokah. Se uražim v mojih rokah. Če življenje ne bi bilo takšen hit, bi se zjokal. In potem sva šla v to smer. Ja, prepričan sem, da je bilo tu. Azrael, pridi, muc, pridi k Gargamelu. In potem smo šli tukaj, Ata Smrk. Vicko! Zmrda! In potem v to smer. Azrael, pridi k Gargamelu. Pridi, muc. In pri tem kamnu sem se spotaknil, Ata Smrk. Vicko, Zmrda! Azrael! Gargamel! Ata Smrk, kaj si naredil z mojim mačkonom, ti na gnusna zgaga? Kaj si ti naredil z mojima smrkcema, Gargamel? S katerima smrkcema? Dobro veš, s katerima smrkcema? Če bi jo imel, bi jo pojedel. To bi bil tvoj zadnji obrok, Gargamel. Kar povej mu, Ata Smrk, kar povej mu, takoj za tabo sem. Če mi ne poveš, kaj si naredil z mojim mačkom, bom vse skupaj skuhal za večerjo. Samo še korak stori, Gargamel, pa boš obžaloval. Ne spravljaj me na usmeh pritlikavec modri. Tecite, če bo treba. Ja, Ata Smrk. Zdaj je pa dovolj, Gargamel. Ne hodi bliže. Znova te vprašam, Ata Smrk, kje je moj mačkon? Klorovodikon, kmalu bom rešena tvojega uroka. Če pa mislim, da ima v vseh teh letih končno se za mojo osvoboditev. O, da, tukaj je 3 brke oranžnega mačkuna in smrkčevo souzo. Končno se mi je nasmehnila sreča. Potrebujem le 3 brke, pa jih imam ducat. Potrebujem le enega smrkca, pa imam kar 2. Kmalu bom osvobojena, kmalu, me slišiš? No, kateri med vama se bo prvi jokal zame? Jaz, da bi jokal, smešno zacrknit. Se uražim smejanje. Moraš jokati in tudi boš jokal, najprej pa mačka. Kar mirno, rumenko, mirno, Res mi je žal, maček oranžni, prosti, zdaj pa še solza. Nerada vaju spravljam, joka me nimam izbire. Žalosti me, da vam moram to povedati, smrkci, ampak nimam izbire. Obstaja namreč možnost, da se Vicko in Zmrda ne bosta več vrnila. Ata Smrk, reci, da ni tako. Prosim, reci, da ni. Smrketa, povsod smo ju iskali. Vicka in Zmrde ni več. Ni ga. Azrael, se ne boš več vrnil k meni. Ne moram vaju prisiliti v joku, pa
Upam pa lahko, da boste ob žalostni zgodbi potočila solzo, ki jo tako potrebujem. Torej, ime mi je Paulina. Moj oče je mrtev, moja mama je bolna, no vse pa si želi svet brez ljubezni. Moj oče je bil prva žrtev. Sovražim žrtve. Oh, Paulina, cukrček moj, kmalu bom nazaj, ljubica moja. Pridna bodi in ne pozabi, da te imam rad. Nikoli več nisem videla očeta. Moje otroštvo ni bilo prijetno. Imela sem polomljene igrače, nisem imela ljubljenčkov, v naši hiši ni bilo ljubezni, bila sem osamljena. Nobenega več ni, ata Smrk. Šment, mala, nisi še narisal tako lepe slike. Zdi se, kot da bo vsak čas stopil iz nje. Ko bi vsaj lahko klada, pogrešam ga. Nisem si mislil, da bom lahko kdaj pogrešal trapasto mačko. Azrael! Azrael! Pojdi proč! Ne morem verjeti, da je v resni. Ne morem verjeti. Nekega dne pa je prispel čeden mlad princ, zaljubila sva se, ne vem, zakaj ga je mama tako sovražila, nikoli je nisem razumela. O, Paulina, ljubezen moja, samo veselje te je. Kmalu se vrnem, cukrček moj. In ko se vrnem, se bova poročila. Zato ne pozabi, kako zelo te ljubim. Adijo, ljubi, pogrešala te bom. Princa nikoli več nisem videla. Izvoli, Azrael, ulovi jih, ulovi mačkon trapasti. Azrael, Azrael, si to ti? In potem me je, da me nikdar več ne bi imel kdo rad, spremenila v coprnico, ki jo vidita pred sabo. O, koliko let sem pretrpela v zasmehovanju kmetov. Ojej, suhe oči imata, moja zgodba vaju ni spravila v solze. Sovražim solze. Nikoli ne jočem. Ravno zato mi pravijo Vicko, Smrketa bi morala biti tu, ona bi se zjokala. Časa mi zmanjkuje, brez ene same solze bom ostala takšna za vedno. Lahko greva domov? Ja, žal mi je, oranžni muc, če bi ti lahko vrnila tvoje brke, bi ti jih. In kot teče smrčja reka, teče tudi reka življenja v neskončno morje. In kot ve vsak ljubeči smrk, je spomin na ljubljene vedno prisoten in nikoli ne pojenja. Sovražim to. Mislim, da bom zajokal. Hvala, mama. Oproščam ti, mama. Lahko gremo zdaj domov? Sedemindevetdeset, 98, 99, 100 in še eden. Ne vem, zakaj te sploh hranim, trapasti nič vredni mačkon, brez tebe bi mi bilo bolje.